Predstavitev tehničnega stanja vozila Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2019, z 180 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je v odličnem stanju, zadnja prema, vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v popolnoma brezhibnem stanju, prav tako na desni strani vzmet ter blažilnik odlično mehansko stanje. Rezervoar za gorivo brez poškodb, zaščitne plastike pod vozilom na levi in desni strani v odličnem stanju, zaščitna ponjava pod motorjem in menjalnikom brez poškodb, sprednja prema, roka, končnik, manšeta ter vzmetenje, vse komponente so v brezhibnem mehanskem stanju. Prav tako na desni strani roka, končnik, manšeta ter vzmetenje odlično ohranjeno. Spodnji del prednjega odbijača je odlično ohranjen ter popolnoma brez poškodb. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Pirelli z letnikom izdelave 2019 ter 7 mm profila. Platišče je brez poškodb v odličnem stanju. Prag na levi strani je v odličnem stanju brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj levo v odličnem stanju. Pneumatika ima še 7 mm profila. Zadnji odbijač je odlično ohranjen ter popolnoma brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno prav tako v odličnem stanju. Pneumatike imajo še 7 mm profila. Prag na desni strani je v odličnem stanju ter popolnoma brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj desno prav tako v odličnem stanju ter popolnoma brez poškodb.